Pa če hočeš v VUP, moš biti mal VUP. Številke kažejo, da nas je videl 718 tisoč ljudi. Zdaj pa pripravite, kak bi rekel, trebuhe, ker se bodo smejali. Ajde, akcija. Yo, VUP Nation. Nov vlog je tukaj. Evo, danes bo vlog malo drugačen. Prispel sem do VUP-a s svojim avtom in danes vam bom pokazal, kako izgleda moj dan v službi. Pa začnimo. Takole se vsako jutro sprehajam od avta čez VUP parkirišče. By the way, nosim majice z nove kolekcije Under Armour, ki je že na voljo v VUP shopu. Tako da, če si še niste gledali, kakve novosti imamo v VUP shopu, pohitite, ker naslednji teden pride nova kolekcija VUP-a. 5 puloverjev in 5 majic. Boste videli to. Moj dan se začne tako, da grem najprej pozdraviti v bar. Ja, takle pijamo. Dobro jutro, Jure. Čist zaliman. Ob kolikih ponovari ti priješ v šiht? Tam ob ene osmih ponovadi. Kolikih pa začneš delati? Žura. Ko spijem kavico, pa se odpravim iz parka v pisarno. Vas zanima, kje je naša pisarna? O, že, Jure. O, ej ga. Pazi to. Tlele je moja miza. Okay. Tlele se dogaja čudeži. Vzorci vse od samega začetka, ko smo gradili VUP pakete. Moj računalnik, moja tepkovnica, moja miška, moj ekran, moje slušalke, moje vizitke. Moje očala, meter. Tlele je Jure dela. A ne, Jure? Točan do. Kaj kažejo številke? Številke kažejo, da nas je videl 718 tisoč ljudi v mesecu avgustu. Koliko? 718 tisoč na... 718 tisoč... Pa sta pa da 2 milijona 800. Na Facebooku, ne, v bistvu dva... Ja, aha, to je pa koliko impressionov smo imeli. Kaj še rekel, lepe številke? Ja, top, ja. Vsak je videl naš video, naprimer tvoj, moj, štirkrat v povprečju. Nekaj pa kva bi mi pokazal? Ej, Jure, kva bi mi pokazal? Mi jim kaj pokazal, kaj še niso videli. Nekim bomo, ne? Nekaj utreba. Nekaj utreba, bi mi pokazal novo kolekcijo v upšopu. Lep. Evo, da vam pokažem work in progress. Evo, pripravljam nove majčke za naše animatorje. Evo, bo zdaj Jure prevzel. Da ti malo poveš, Žiga je naš art direktor, dizajner. Daj malo pokaž, kaj delaš. A jaz kaj delam? Gledam tlele, sedim večinoma dneva, ko me ne vidite v parku, čaram. Ne vem, recimo, zdaj vam bom pokazal novo kolekcijo. Evo, če vas... Pazi to, a veš, kaj mene zmeri fascinira? Koliko ima Žiga map, pa se še zmeri znajde, pazi to. Bam, to je vse se za VUP. Se sam za VUP. To je vse za VUP, evo, recimo, v videje pa imaš pod mape. A vas zanima statistika? Žiga dela tele stvari, naprimer, velikonočne pakete, pol kapce, to se ta model naredi. Čekaj, evo, zdaj se je osvežil, poglej. Za leto 2018 si naredil 328 giga datotek, oziroma 13207 datotek za VUP. Zdaj si pa preračunajte, koliko je to na dan? Čekaj, to je na dan. Na dan naredim poprečno 40 datotek. Lele, probavam prejšnja kolekcija. Vidite, kako bo to zgledal na vas. O, lahko vam pokažem poletno kolekcijo, ki pa nismo izdelali. Lejte. A vam je všeč, VUP-nejši. Predloge za novo kolekcijo VUP shopu, evo, recimo. Tak se tela, evo, tle ga delam, skos. Tle se videe montirajo, evo, lahko pogledate. Tlele smo glih z Juretom objavila za Friday night. To je to. In zdaj smo prišli do bistva. Jure, v glavnem, a bi to Miran povedal? Se ne, a gremo Mirana zmotiti malo. Gremo? Ajde, pej. Ajde, gremo. Evo. To je naš Miran, direktor, njega že poznate. Žiga, živjo. Živjo Miran. Fuck, fuck. Daj Miran ne igrat, bod bolj naravn. Odločili smo se, da bomo zbrali tri srečneže, ki jih bomo popeljali čez VUP. Se pravi, naredili bomo VUP ekskurzijo. Popeljali vas bomo od vse, od tega, kaj se dela v pisarni, kdo dela v pisarni, kaj delajo animatorji, kaj delajo v trgovini, kaj delajo na recepciji, v baru, vse. In to bo enkratno doživetje. Ja, in skupaj bomo imeli en čist tak, ta prav sestank. Ja. In nam boste povedali, kaj si želite, kaj pogrešate, kako smo lahko še boljši. Skratka, skupaj z Žigatom, Juretom bomo imeli en čisto prav sestank. Ej, a jim simuliramo zdaj, kak zgleda ta sestank. Ajde, glej. Evo, tlele, v sejni sobi bomo imeli čist prav sestank. Tlele ga pišemo po stenah, tle se dogajajo čudeži, tle snujemo VUP za vas. Recimo... Jaz imam zmeri zvezek, ki pišem, da ne pozabam.
V glavnem, tle bomo imeli skupaj sestank, šli bomo čez cel park. Naloga, kaj morate narediti, da vas lahko sploh izberemo, je pa sledeča. Sedaj sledi drugi del vloga in drugi del vloga so blooperi. Vse smešne dogodke, ki so se zgodili v prejšnjih 15 vlogih, sem zbral na en kup. In vaša naloga je, da izberete svoje najljubše dogodek iz teh blooperjev. Napišite v komentar, kateri dogodek vam je najbolj všeč in zakaj. In naslednji teden bomo izbrali 3 srečneže, ki bodo z nami doživeli celovit VUP experience. Zdaj pa pripravite, kak bi rekel, trebuhe, ker se boste smejali. Ajde, akcija. On dela na recepciji, občasno pa puca kotičke. Kaj pa delaš ti v VUP-u? Upam. Kaj delaš ti? Pa delam, malo pogajam, malo hodim. Na odru, da se bo videl, da je VUP pa oni flag in je tam blok. Glej, zdaj kaj Rebeka dela. Oba, čuj. Kaj smo to zategnilo, da mi ne pade, ko skače? Ajde. Bravo! Tak. Opojnih substanci strogo prepovedi. Nekaj zadnji. Kontroliranje je športna aktivnost, zato se je prezatkom skakanja. Kaj gledamo? Video. Kak dolg še bo? Minuto, ne? Ej, se vidimo naslednji teden. Ej, Polona. Tole v sebi kupil. Kaj jaz vidim tu, neki moj avto porepsam čisto? Kaj ga nek čapaj, znaš kao, kje delaš, pridi, kje te počakamo? Nema paket. Ko? Ja! O, Uroš, kako si ti smotan, ti sve izmeri problem. O, noge. Nema noge! A ja, ti častiš? Ja, veš da. Kaj, jaz sem korenic. Maš še na tanko minus 20 minut. Bravo, žiga. Simon. Ej, Alen. A ti delaš na cestnem podjetju Antena? Evo, moj SP ima ogromno dejavnosti. Ena izmed njih je tudi pokrivanje streh, tako da pokrivaš. Vitlej, boš ogolj, si više in pa potegneš noge. 1, 2, 3, hop! A mu bo uspel? Ja. Jaz mislim, da mu bo, veš. Po mojem tudi, ja. Ne smeš tako govorit. Po mojem, bo. Ne, sem rekel, da ja. On je rekel, da ja. A, okej. Eno, bok je ven. Ej, a je bumerang? Evo, ko se kamere ugasnejo. Uroš se je zaljubil. Zdaj pa po moje bolj preskri. Uroš, noče domov. Noče domov. Ej, a gremo mi na palačinke? Da gremo mi na palačinke. Vel, temu se reče malca. VUP sandvič. Ja, če sem salto naredila, če sem... Gina! Ja, ni tak lahko, ko zgleda. Ej, trgaj! Kaj zdaj? Kaj delaš, a vaš rojstni dan? Ja, animacija na uro. Tu so z mano, ne? Okej, tu nekje so moje punce, na katere skrbno pazim in jih gledam in vem točno, kje so. To je punca, a bo ratelj? Malo mi svetiš v oči, veš? Ja, stari, če te imam, moram se te videti. Kak? Znaj se. Subscribe. Živa, pred nami je nov vlog, Žiga ima za mene. Pol pa akcija. Akcija. Jo, samo, lepa tle, kar tako nekaj v zagrab zaješ. Živjo, to je Anja, ki bo danes predstavila svojo piknik ponudbo. A ja, to je za story? Ne, za vlog. A za vlog? Ajde, zdaj se bolj potrudi. Ok, ni panike. Ljubčki moji, prite kočko tu. Mi smo
Ti so čist zmešani. En, dva, tri in... Prnes je tedenska vstopnica prodaja. Zdaj pa, probi čist najglasneje. Čak, sem že pozabil tekst. Povej naprej. Evo, takle pa zgleda, če zamuješ v vrsto. A se vidi, tako da se mene. Zdaj se tebe ne vidi. Zdaj sam blasi. Zdaj sam mene da se vidi, dobro. Cool, smo. Predstavi se, moj ime je Patrik, ko škilim. A škiliš? A v kameri? A te pod kjerim drugim kotom? Cool bo. Kaj bi rekla, če bi ti povedal, da je v naslednjem vlogu, da podarimo 25 nagrad? Wow, ne vem, moram kje reči. No comment. Kaj? Kako si ti pišeš? Palma. Vodi tako kot je Isak nad pravili, presunjen tudi ti. A to ne bi mi šlo. Čau folk, Jure tukaj direkt iz Pariza, zato da vam povem, kaj je zadnja moda. Črte spodi, črte zgori. Pa če hočeš v vup, moraš biti malo vup. A še snemaš? Ja. A je? Je pa dobro, ti sem govoril. Logo tukaj, logo zadi, da se te vidi, sprednji, zadi. Pozav, kaj ti punca govori o belih štumfih. Beli štumfi so cool. Če tebe zebe v noge, moraš biti bele štumfe. Tvoja punca ne ve o modi, ka beli štumfi so in. To je to. Daš gor, toplo se počutiš, dober ti je v lajfu. Prid mečka nam upa, da ti pokažemo našo novo kolekcijo. Imamo kapce, imamo majčke. Mi da ni, gremo skakat. Čau, čau. Vsega lepega enkrat konec. Tudi v Up Akademije. Soze v očeh, žalostna obraza. Se vidimo naslednjo leto. Bodi jezna. Aaaaaa!